Kako daleč je predaleč? Jezus pri zadnji večerji, ker je vedel, da je prišla njegova ura, je izkazal učencem ljubezen do konca. Jezus se ne sprašuje, kaj je preveč, ko gre za darovanje. V postavljanju meje intimnosti pa je to vprašanje varovalka pred izkoriščanjem. Malo izkoriščanja je že preveč za pristno, stoprocentno, čisto ljubezen. Jezus je edini, ki usposablja za ljubezen do konca. Zato zaročenca pred oltarjem njegovega darovanja na križu prisežeta drug drugemu spoštovanje, zvestobo in ljubezen do konca zemeljskega teka življenja. Pripravljena zvestobo Jezusu v deviškosti in usposobljena strani Jezusa za darovanje življenja in telesa, imata garancijo srečnega družinskega življenja, brez roka trajanja, zaradi večnosti ljubezni očeta in sina, v imenu katerih si izmenjata prstana.